Pozdravljeni še enkrat, nehote sem se usedel tule, moje ime je Peter, zdaj ne vem, zaslužim, da sedim zraven takih osebnih gostov, ampak jaz se štejem v veliko čast. Pa vendar bi želel sam par stvari, da povem tudi svoje plati, svojega srca. Vsako stroko cenim, vsako dejanje in poglede v življenju cenim. Bravo. In to izhaja, tako so kolege in kolegice rekli, srčno, iz srca in duše. In tu je ta del, to je duhovni del, to je pa reproduktivni del. Bravo. In to je ta stvar, ki odloča o naši usodi. Jaz sem tudi bioenergetik. Bravo. Več kot 30 let in kot bioenergetik delam nadaljavo s pacientom, reče, joj Peter, mene je tak strah, ne upam se tu poslu spat. Pojdi, pojdi, jaz te vodim. Ja, pa ti si 100 km od mene, pojdi. Ne, ti si zraven, pa on tega ne ve. In ko pa ona gre v poslu, ne ve, da sem jaz zdravnik. Ja. In naslednji dan me kliče, en primer sem, ne moreš verjeti, spala sem kot angel, še tudi si angel. Kdo je bil za tebe? Ne vem, en moški je spal, pa ti je kaj naredil? Ne, kak je bil oblečen? Modri obleki. Aha, jaz sem pil, da je to nadangel Mihajl. Torej, on te je varoval. Naslednja stvar, ki mi se je ravno ta zgodila, prej smo zdaj večno se slišali po časopisu, pravi predamo Sloveniji, na kratko, ko se je ženska dementa, se izgubila, iskali so policija, psi, vsi in tako naprej in jo niso najdli, ne. In kliče me ta gospa in najdemo jo v 15 minutah. Jaz sem 500 km stran bil, konkretno na Pašmanu. Ampak, hočem reči, to je tisto, ko ti srčno zaprosiš tiste, ko te vodijo. Jaz verjamem, tako je rekel kolega, večkrat so imeli, v vesolju je milijarde energij, milijarde in več. Ampak ti pa moraš vedeti, katera spada v tvoj življenjski sistem in slog. Bravo. In v tem je ta point. Hoče reči, vse ideologije, takšno drugače nam mogoče prav pridejo, samo moramo mi biti toliko trdni in odločni, če rečemo, jaz bom šel s to stopinjo in bom naredil to stopinjo. Nihče mi je ne bo spremenil. To ravno prej, ko je govoril, mi smo za to. In če je treba bo narediti 50 tisoč, se bo upisal, ne 12-13 tisoč. V tem je point, da dosežeš na ta kvantni način. To je pa že govoril. Hvala. Vsaka ti čas. Izvoli, vidim. Pozdrav. Idem tu. Ajde, budi gde god hoćeš. Budi gde god. Ajde da podelimo. Ajde, sedni se. Dobro, srdačan vam pozdrav. Ja ću pričati srpski, ja? Srpsko-hrvatski. Željela bi podeliti jedno iskustvo mog života, pošto su me nekako podignili u to, jer sam putem toga što sam slušala i Mirana i ko je bio, kako se zove ovaj zadnji? Pojma nemam. Kojega sad? Zadnji ovi. Petar, da. Dobila sam ideju da podelim sa vama. Ja kao mlada devojčica od 12 godina počela sam rastraživati šta je istina u životu, jer sam dijete razdeljene obitelji. Ne samo da su mi starci razdvojeni, nego po maminoj strani bili su ili jesu kršćani, po tatinoj strani su komunisti. I meni se nikako nije moglo poklopiti da od komunista primam više ljubavi nego od kršćanina koji uče o ljubavi, ne? To me je vodilo da pročitam Biblije u više jezika, govorim 6 jezika. To mi je bilo istraživanje, ali što sam na kraju oko 20. godina svojeg života tražila sam talase, znači orodje, kojim bi se mogla podići ili dignuti svoju vibraciju i uvijek sam trebala nešto od toga imati uz sebe. To je jaki teret. Pričam to pošto smo prije slušali u tim stvarima kaj nam nude kao neke talase da nam pomognu da se digne vibracija, da ne znam šta da se radi. Ja sam upotrebljavala od krsta pa nekih amuleta pa simbola i sve to. A oko 20 godina svojeg života došla sam i u kontakt sa nekim magijskim situacijama i ritualima.
Znači, život mi je išao u onu stranu i što sam više bila u tim ritualima, više sam gubila sebe. Bravo. Moja duša, što više sam ja punila svoju glavu sa tim informacijama, manje sam osjetila svoju dušu. I to mi uopšte nije bilo logično. What is happening? Pitala sam sebe. Te sam trebala odbaciti sve, napustiti sve i tražiti sa srca svog. Danas mi je jedino dobro i jedino pravo da sam u kontaktu sa zemljom, da sam u kontaktu sa ljudima na način da mogu svakome reći istinu u lice bez da se osjetim loše da sam pobjedila nekoga ili povrijedila, ne? Pošto nije to moja namjera. Danas mi je ritual dok perem zube, dok si stavljam kremu na lice, šta god to dnevne situacije, šta je ritual? Ne ritual u smislu magije, nego ritual u smislu savjesti da znamo šta radimo, šta mislimo, s kim pričamo i šta pričamo. Toliko. A na pitanja su mi već odgovorili. Čuj, hvala ti, sestro. Evo, Dragi moji, Primož, izvoli. ura je skoraj 5:30, tako da bomo morali, žal, bi rekel, ta prijeten razgovor, ki mi bo večno ostal v spominu, ker sem si želel res, ko sem poslušal videe tvoje, Lela, kako bi bilo fajn, da bi spoznal to žensko, evo, ona pa prišla v Maribor celo. Lela, iskrena hvala za to, da si nas počastila z tvojim obiskom, dala informacije, ki so zlata vredne, z enega čisto drugega zornega kota. Seveda toplo priporočam vsakemu, ki se ni še nikoli srečal za tako skrito zgodovino vesolja, galaksije, Zemlje in človeka, da poskuša dobiti te knjige. Jaz mislim, da bo Lela tudi nekaj knjig tu pustila, bomo se zmenili, če še imaš kako tu, bomo jih v ljudski pisarni imeli na razpolago. To je pomembno, Ja. da so njene knjige na enem res, mestu res. in da tisti, ki niso zreli, ne pridejo do njih. Hvala lepa, zdaj pa res 5 minut odmora, potem se pa dobimo na eni zvočni seansi, zvočnem čiščenju, več pa kasneje, čez 5 minut.